Metlice brisalcev vetrobranskega stekla lahko zamenjate na običajen način. Z vključenim kontaktom in ugasnjenim motorjem popolnoma spustite ročico za upravljanje brisalcev, da metlice osvobodite iz pokrova motornega prostora. Dvignite ročico brisalca in pritisnite gumb, da sprostite metlico. Če želite del namestiti nazaj, pomaknite metlico vzdolž ročice vse do sponke in se prepričajte, da se je metlica zaskočila v svoj položaj. Nato pa spustite ročico brskalnika.